Cenjene dame, dragi gospodje, prisrčen pozdrav v družbi Sportkluba. Čas je za zadnjo tekmo 22. kroga prve lige Telemach. V deževnih Domžalah smo, kjer bo Kalcer Radomlje gostil NK Maribor. Mariborčani dobivajo možnost, da se vrnejo na vrh. Za nami je zares zanimiv krog, ampak preden se bomo ozrli na te izide, ki smo jih videli ta konec tedna. Jug pošilja žogo naprej na Mudrinskega, ki je zelo močan in zna takole zadržati žogo. To je dokazal tudi v tem primeru Ivanovič za Alvirja. Tole bi lahko bilo nevarno, Alvir je ostal na nogah, podaja pred vrata in gol za Maribor! Gol za Maribor, ki vodi z 1-0. Strelec pa je Martin Milec. V 10. minuti srečanja so vijolice prišle do vodilnega zadetka. Odlična poteza najprej strani Mudrinskega, ki je žogo zadržal, in Maribor je torej prišel do vodilnega zadetka. Martin Milec pa je dosegel svoj prvi gol v letošnji sezoni. Izpeljati proti napad Mariborčani, potem pa Ivanovič vendarle nekoliko predolgo okleval. Alvir je zdaj pri žogi. Alvir spodaja naprej. Tole še ena priložnost in gol! Fantastičen zadetek, Ognjen Mudrinski je skočil in uspel premagati Veliča. Zelo težko se bodo Radomljani vrnili v tale obračun. Tole je 8. zadetek Mudrinskega v tej sezoni prve slovenske nogometne lige. Sicer je izgledalo, da Mariborčani ne bodo uložili vse energije v protinapad, potem pa je vendarle vse skupaj steklo zelo gladko. Ivanovič je na levi strani poiskal Alvirja. Anemični so bili nogometaši Radomelj. Alvir je takole podal pred vrata. Skušajo po tleh organizirati napadalno akcijo, čeprav na takšnih igriščih to morda ni najboljša izbira. In to se je tudi izkazalo, tole bi lahko bilo nevarno, strel proti vratom in gol! Gol za Radomlje, toda dvignjena zastavica in verjetno bo ostalo pri izidu 2-0. Tule je Šarič, ki je žogo z neposredne bližine potisnil v mrežo, toda vselej, ko Mudrinski pride po žogo in jo zadrži, se zdi, da se odprejo dodatne rešitve. Milec pred vrata, Mudrinski strelja, prečka! Neverjetno, kako nevaren je Mudrinski. Tu je Mišič. Gre seveda za desničarja, ki igra na levi strani obrambe. Pa podaja pred vrata, tole bo nevarno, Mrkoni strelja in Kreger! Kaj je preprečil tam branilec Maribora? Velika priložnost za Radomljane, ostaja pa pri izidu 0-2, sijajno Sikošek. Zelo so ga bili veseli seveda pri Mariboru. Alvir pred vrata, tole dober predložek, Mitrović je stresel prečko. Vendarle pa potem zadetek, Maribor vodi s 3-0. Ognjen Mudrinski je strelec, njegov drugi gol na tem obračunu. Skupno njegov 9. v tej sezoni. Tudi Tavares, ki je danes na klopi, je stekel v objem Mudrinskemu. Maribor pa mislim, da je tale obračun odločil in vijolice bodo tako prišle do 13. prvenstvene zmage v tej sezoni. Muška na desno stran, uspelo je. Cerar, strel proti vratom, gol! Kakšen golaso je bil tole! Strelec je Sandi Luhanović, mojstrovina tega nogometaša. In Sandi Luhanović je dosegel 3. gol v tej sezoni prve slovenske nogometne lige. Ne moremo reči, da se Mlinarji vračajo v tekmo, vsekakor pa nekaj malega adrenalina. Za gledalce na tribunah v Športnem parku reagiral je tudi Radovan Karanović. Poglejmo še enkrat. Takole uspešen prenos Muška na desno stran. Cerar je prevzel žogo in podal proti Luhanoviću. Ogromno občutka, ogromno mehkobe, prefinen udarec in Tavares in Šturam. Šturam na leva stran, tu je Kronaveter na levo, Repa se lepo vključil v akcijo, Repa strelja, močan poskus Repasa in gol! Gol za Maribor, številka 100! 100. gol Roka Kronavetra v prvi slovenski nogometni ligi in Maribor je torej ponovno
povišal prednost na 3, Rokro na veter pa torej do svojega 100. zadetka v tem tekmovanju. Fantastičen jubilej, 3. zadetek sicer v letošnji sezoni zanj. Čakamo še enkrat na počasni posnetek. Mariborčani pa bodo torej zasluženo vknjižili vse 3 točke, 34. gol Maribora v tej sezoni. Ja, lep pozdrav, Nermin Bašič po tekmi v moji družbi. Nekako Radomlje danes skozi kar nekatera obdobja zelo dobro na igrišču, ampak mislim, da bova kar skupaj ugotovila, da je danes enostavno odločila ta kvaliteta Maribora. Tako je, baš tako, kvaliteta Maribora, ja želim da im čestita na pobjedi, međutim mislim da je malo previsok rezultat kako su stvari izgledale na terenu. Ja bih rekao Radomlje igralo, a Maribor zabijalo golove, tako da to je ta kvaliteta. Jako puno smo se pripremali na te bočne njihove pozicije, na te bekove, na ubacivanje, na Modrivskovu, na te centar šuteve, ali jednostavno nismo uspjeli reagovati, pogotovo prva 2 gola iz 2 centar šuta. Zaslužena njihova pobjeda. Ja nisam nezadovoljan našom igrom, našom posjedom. Mi smo uspjeli u nekim situacijama, segmentima igre izdominirati Maribor čak. Ali to je ta kvaliteta koju imaju, ja im čestitam, mi ćemo nastaviti dalje svoj put sa ovom igrom, sa ovom hrabrošću i vidjet ćemo na kraju gdje će to donijeti. Kar nekaj situacije je bilo, ko se je nekako zdelo, da bi lahko tudi v napadu storili še kaj več, kako še recimo izboljšati to realizacijo. Ne nazadnje smo videli v Kidričem, da lahko zabijate zadetke, danes je tu morda nekaj zmanjkalo. Danas je bilo jako bitno da smo dolazili s pasa i iz centra šuteva u tu zadnju trećinu. Znači da smo pravili nešto dolazimo. Jednostavno nismo uspjeli da zaključimo pravi akcije, premalo šuteva, premalo ozbiljnih prilika. Ja bih jednostavno rekao da je danas bilo to jako velika kvaliteta Maribora, njihovih igrača. S druge strane rano su poveli i uspjeli su se onda, nisu morali ganjati rezultat, nisu morali igrati posjed lopte i pozada je uvijek bilo 7-8, tako da nisu se otvarali. I jednostavno jako teško je takav jedan Maribor probiti, tako da jednostavno mi ćemo dalje raditi ovaj svoj put. Mislim da smo na dobrom putu, da jako dobro igramo i na koncu konceva da je danas da su gledatelji imali šta da vide, to nam je cilj i mislim da je bila jako dobra utakmica po jako teškom terenu. Če potegneva črti skozi obe oziroma pod obe 2 tekmi, ste samozavestni da bodo Radomlje tudi v naslednji sezoni prvoligaš? Po 100%, a samo treba ovako nastaviti i ja sam pozitivan. Najlepša hvala in srečno. Hvala. Ja, v moji družbi je ob robu igrišča zdaj še Radovan Karanović. Doslej smo bili navajeni nekako pragmatičnega Maribora, danes pa 4 doseženi zadetki. Je to nekaj, s čemer ste še posebej zadovoljni? Seveda, jaz bi rad čestito fantu na današnjem odnosu do tekme in tudi na tem, da so verjetno razumeli tisto, kar smo si želeli ta teden popraviti iz prejšnje tekme. Se pravi, dosti več globinskih žog podane naprej, tako da rezultat tega je tudi takšen rezultat na koncu. Trener Radomelj je nekako opozoril, da je bilo za vas laže potem, ko ste zgodaj dosegli zadetek. Se s tem strinjate? Ja, sigurno. Mi smo si želeli odpreti tekmu na taki način, predvsem zaradi tega, ker normalno, če su oni na svojoj polovici je dosti teže igrati in oni su šli v tekmu odprto, kar je tudi nami odgovarjalo in na koncu konca mi smo to iskoristili in zato smo bi rekel, na hiter način prišli do vodstva 2:0. Maribor je zdaj znova na vrhu lestvice, verjetno imate pred seboj samo en cilj in željo, da tam tudi ostane. Tako, to je naš cilj, ampak mi smo komaj na začetku spomladanskega dela, tako da marsikaj se bo še dogajalo. Mi enostavno želimo tukaj ostati na tej poziciji. Na moji družbi ob robu igrišča iz domačega tabora Gal Primc, na koncu verjetno se boste strinjali, zaslužena zmaga Maribora, ampak tudi vi ste imeli nekatere dobre trenutke, kako je bilo vse skupaj videti na igrišču? Ja, imeli smo vmes sploh drug polčas, smo se zmenili, da gremo bolj napadalno v igro. Pripravili smo si nekaj šans, ampak nažalost nismo bili dosti konkretni, pa tudi nismo bili dosti čvrsti v duelih, kar se je pokazalo in zaslužena zmaga Maribora. Kaj je tisto dobro, recimo, kar lahko vzamete naprej? Pa kljub temu, da je bil rezultat takšen, kakršen je, smo si pripravili veliko priložnosti, ampak bomo mogli delati še malo na realizaciji. Najlepša hvala in srečno.
Ja, v moji družbi še iz tabora zmagovalne ekipe Daniel Šturm, na koncu zanesljiva zmaga 4-1, Maribor nekako zanesljivo pričakovano do zmage, kako pa je bilo vse skupaj na igrišču? Ja, prevladovali smo celotno tekmo in zasluženo smo s 3 goli razlike. To je to, gremo naprej na naslednjo. Zdi se, da ste danes nekako popravili tisto, kar je najbolj manjkalo na derbiju, se pravi učinkovitost. Kako ste vi nekako to ocenili, glede na to, da so tudi sami seveda sodelovali v napadalnih akcijah? Ja, definitivno na derbiju je manjkalo predvsem zaključkov, ampak na tej tekmi smo dokazali, da lahko damo tudi gole. Najlepša hvala in srečno. Hvala.